Ja, pri malih gospodinjskih aparatih je tako, da včasih enostavno obmolknejo. Slika je, tona ni. Pri sokovnikih je tako, da veliko časa stojijo, se prašijo na policah, v špajzah in potem kako stikalo zaspi, kak mikrokontakt se zalima zaradi sladkorjev, ki so v sadju, ali se kaka žica prekine. Skratka, pri teh dveh geplih tako ne vem, kaj je sploh narobe, ampak dajmo se jih lotiti. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Kako so pa oni tu narazen dobili? Tukaj se vidi, da je neka mehanska okvara stikala, ker ne gre ne not, ne ven, oziroma je skozi kar noter, ampak je povezan z neko blokado, ker se ne more odpreti. Bomo mi to kar vzeli narazen. Kaj pa so za šravfki? Križni. Tak. Zdaj vedno, preden gremo vzeti vijake ven, še pogledamo, če je kje kakšen pod nogicam. Kaj jaz nekaj slišim? Nekaj ropoče noter. Evo, tu je en. Tu ga ni. Tu pa tudi ne. Dobro. Nekaj ropoče noter in to kar dobro. Moje se je iztaknilo. Aha, tule imamo ene zatičke. 1, 2. Nobel. Ja, to je verjetno delček enega mehanizma. Zdaj tole bolj moti, kako tole dobiti dol. Ena. No, tako, vidiš. Zdaj na tej strani je stikalo. V bistvu to stikalo je narejeno na križec, da preskakuje in vsakič, ko se ga stisne, se da kontakt, da se motor požene in ko ga spet stisnemo, se izklopi. In seveda ob padcih, podobnih zadevah se lahko to, ker to so take male žičke in mali ti mehanizmi, se lahko včasih samo kaj iztakne. Stikalo je v redu, žičke so na svojem mestu, torej tole bo res mehansko. Kako pa to zdaj funkcionira? Siniša, usedi se in poglej. Dajmo samo pokrov, da simuliramo zaprt sokovnik. Tako, da je nekaj skočil. In če zdaj to not držim. Aha. To bo to. Torej, tale kovina je kot neka vzmet, ki drži tale del. In to se potem noter vrti. Cak, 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 cak. Pa podmazali bomo tudi. Tako. To zdaj ne rabi neki veliko masti.
Ampak tole je po moje nek sokovnik po dizajnu sodeč iz 90-ih. Tako da, tako lep. Je pa tako, da pri teh delčkih velja delati z občutkom, to je plastika, to je drobno, da se kaj ne polomi. Tako. In to se da zdaj noter. Tako. Da to lepo laufa. Zdaj pa tale del se mora upeti v verjetnosti v to. Tole bom jaz vzel ven, da bomo mi lažje videli, kako je tale mehanizem sploh narejen. Torej, en vijak ga drži. Tako. Najrajš pa manjko kako fedrco vržejo neko ven in potem je to iskanje, kam paše. Super. V glavnem, tole je ta mehanizem. In to potem, ta križec se vrti, ko mi pritiskamo in mora biti torej v taki poziciji. Zdaj pa ta oblika. To not probajmo iz te. Tole izgleda zdrava postavitev. To zdaj vidim. Če sprostim blokado. Evo ga. A zdaj pa bo to delalo. No, zdaj pa gremo pogledati, če odkot je tista nesrečna fedra zletela. Tule sigurno ne. To je tu. Pa najprej je to tako tu gor, če bo to zdaj le držalo. Te fedrce rade padajo dol, ravno ko smo vse super naštimali. Tako da jo bom jaz samo čisto narahlo zafiksiral, samo toliko, da ne bo težav. Ampak to damo res malo, ker se to ne rabi fejst perjeti, ampak samo toliko, da nam ne pade dol. Vzel sem sekundno lepilo in aktivator. Evo, to je zdaj na mestu. Da ne bo delali sivih lasov, sploh če jih imate veliko. No, si not. Pa sam upam, da imajo še tale šravf na magnet. To je super, ko uporabljajo vijake brez seveda, da ni. To je tudi lušno. Must. Takole gor. Mogoče pa ga bo držal. Drži. Na redu. Dajmo mi zdaj tole videti, če ga kao zapremo. Aleluja! To dela in sprostitveni gumb. Tudi. Zdaj pa najbolj, da tole mi sestavimo
in kar vidimo, kako to deluje. Načeloma, kakih drugih napak jaz ne vidim. Popravljeno. Itak, da se da tudi tak mali, kompaktni sokovnik popraviti. Sokovnik številka 2. No, tega lahko celo že v štartu narazno vzamem. Zdaj, koliko mi je znano, ti imajo več nekih teh mikrostikal. Tole mi ni najbolj všeč. Se je to nekaj ven spul. In to pol, v bistvu to je distančnik, ki preprečuje, da bi se kabel lahko cuknil. Tako da že zdaj sumim na kaj takega. 1, 2, 3, 4, 5, 6 križnih vijakov. Vse skupaj tako vzel ven. Se lahko vijaki takole pustijo. Evo ga. Malo večji motor, asihronc. V redu. Tule eno stikalo, mikrostikalo. Tukaj. Tukaj pride kabel, torej to je prvo mikrostikalo tu, ki se ga v bistvu včasih rad tudi ta zajebava, ko se to pokrije, ta stisne. In včasih ti sokovniki ne delajo samo zaradi tega, ker je tu not prišel sladkor in se ta palca premalo stisne gor in pol ne dela, ampak v tem primeru to dela. Aha. Ja, okej. Kabel čevlj je poknil. To pomeni, so zdaj ta drobni, kakšni so. To so neki taki srednji. To pomeni, da bomo spajkali, lotali. To velja narediti, kadar nismo suvereni, kam katera žica paše. To je super, da se vzame dol, zaradi tega, da imamo več prostora, kadar se lota. Zdaj, eni ti kabel čevlji so narejeni tako, da imajo takole varovalko, ki jo je treba stisniti, da se kabel čevlj lahko vzame dol. Tako. Torej, faza, tu je 0, tole objemkico bom tudi precvikal. Ravno iz tega razloga, da imam jaz ta kabel na prostem in da lažje delam. Načeloma bi se lahko cel kabel menil, ampak če je kabel zdrav, popravimo samo tole napako. Tako. Spajkalnik se vključi nekje na med 350-400 stopinj, čisto v redu. Tole bomo vzeli dol izolacijo. Zdaj, načeloma bi lahko mi tole samo polotali, ampak je poknala ta, v bistvu kabel, ta kontakt je poknil na tako kritični točki, da bo to poknalo ponovno, sploh v vibracijah. Zato bom jaz lepo vzel tale ostanek starega kabel čevlja, oziroma, ja, kabel čevlja dol. Takole. In bom zdaj te žice podsinal, da bo boljši prevodnik in na to
bom v bistvu gor dal nov kabel čevlj. Tako bo res dobro narejeno. Tole izolacijo bom dal prvo nazaj, jo bomo pokoristili kasneje. Zdaj lotanje, spajkanje. To je v bistvu postopek, sploh pri elektronikah, pri kontaktih je bolj uporaben, pri katerem se v bistvu cin, ta kovina, ki se na relativno nizki temperaturi stopi, ampak je zelo dober električen prevodnik, torej se aplicira na stvar, ki jo želimo polotati, pocinati, pospajkati in ob tem, ko pol vzamemo toploto stran, v tem primeru to spajko, spajkalnik, se to strdi in tako fiksira stvar, zraven pa ostane zelo dobro prevodna. Tako, kadar mi lotamo, spajkamo, je zelo pomembno, da imamo tudi to spajkalno pasto, ki poskrbi, da se cin boljše prime na kovino. Zdaj si tukaj takole malo pomagam. In jo bom apliciral tudi gor na nov kabel čevlj. Viška ne boli glava. Tako. Ta del pa takole pomočim not. Ok. Tale špica naj bo vedno čista. Jaz imam takole ostanek gobice za posodo. Je pa res, da imam navado, da vedno tudi pocinam špico, da je bolje prevodna. Tako. Zdaj vsak ima svoj stil spajkanja, jaz imam takega, si takole dam vse gor na špico. In zdaj vse skupaj lepo pocinam. Zdaj eni spajkalniki delajo boljše, drugi slabše, načeloma 60W spajkalnik je za nek hobi program čist ok. Tako, ko imamo žico pospajkano, bom dal lepo kabel čevlj, če je malo viška, se jo odreže. Pomembno je, da preveč ne šaramo z spajkalnikom po žici, da se le ta ne pregreje. Torej, izolacijo na žici damo gor do prve objemke na kabel čevlju. In stisnemo. Obstajajo prav klešče za stiskanje kabel čevljev, tudi z navadnimi, z določeno mero občutka gre. Prvo stisnemo skupaj, potem pa še po drugi strani stisnemo tako. Na tak način smo v bistvu stisnili izolacijo, da ta žica drži. Stisnem še pod kotom ta del, tako, in še tu. In nov kabel čevlj je montiran. Damo lepo gor še tole izolacijo, izolacijsko gumo. Evo, in kabel je pripravljen za montažo nazaj v sokovnik. Sokovniki, mali gospodinjski aparati, preden se odločimo za nakup novega oziroma ta starega pošljemo na Britov, se pozanimamo, kakšna je napaka, ker v največjih primerih gre za res neko majčkeno napako, defekt. Za popravilo teh dveh malčkov sem potreboval klešča, izvijač, torej ravni križni, potem sem imel še ena klešča za blankiranje žice, ene špikcange, da sem kaj prerezal, mast sem imel, da sem podmazal, potem pa za samo tehniko spajkanja, torej spajkalni aparat, pasto za spajkanje, cin
spajkalni in seveda zvestega prijatelja fotoaparat. Pa dobro mero potrpežljivosti. Sokovnike, če se da popraviti. Itak, da se jih da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviseri rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.